Enote monografskih publikacij lahko povežemo v komplet z metodo Oblikuj komplet. Enote kompleta lahko pripadajo enemu ali več bibliografskim zapisom. V komplet lahko oblikujemo polja 996, ki imajo vpisano inventarno številko, ki niso del drugega kompleta in niso evidentirana za izposojo ali odpisana. Vse enote kompleta morajo imeti enako oznako podlokacije. Ogledali si bomo, kako v komplet oblikujemo tri enote gradiva, ki pripadajo istemu bibliografskemu zapisu. V knjižnici imamo naslov Prevetrimo znanje iz angleščine, ki obsega knjigo in dve zgoščenki. Torej imamo tri polja 996-997, ki jih želimo oblikovati v komplet. V razredu polje 996-997 ali med povezavami razreda gradivo poiščemo polja 996-997 in si jih naložimo na delovno področje. Označimo polje 996 in izberemo metodo Oblikuj komplet. Odpre se okno Oblikovanje kompleta s prvo in vodilno enoto kompleta. Vodilna enota kompleta opredeljuje skupne lastnosti kompleta, to je vrsto gradiva, na katero so vezani časovni parametri. V komplet dodamo novo enoto tako, da vpišemo njeno inventarno številko ali jo odčitamo s čitalcem črtne kode in kliknemo gumb Dodaj izloči. V osrednji del okna se vpišejo podatki enote, ki je bila dodana v komplet, in sicer signatura, inventarna številka in oznaka enote kompleta. Ponovimo postopek še za eno enoto. Sedaj imamo v kompletu tri enote gradiva. Oblikovanje kompleta zaključimo s klikom na gumb Zapri. V podpolje 996C se za enoto, ki smo jo dodali v komplet, izpiše oznaka primerka enote kompleta. Če želimo enoto, ki je že v kompletu, izločiti iz kompleta, to storimo tako, da v oknu Oblikovanje kompleta vpišemo njeno inventarno številko in kliknemo gumb Dodaj izloči. Komplet lahko tudi v celoti razdremo. S klikom na gumb Izloči vse se bodo iz kompleta izločile vse enote. Potrdimo s klikom na gumb Da. Postopek oblikovanja kompleta je opisan v elektronskem priročniku COBIS III Zaloga v poglavju 6.10.